večina, s katerimi sem jaz v stiku, smo seveda podvrženi znanosti, beremo raziskave, zaupamo raziskavam in težko je verjeti, da je kljub vsemu, kar je dostopno, še vedno toliko ljudi, ki enostavno zanikajo čisto objektivne podatke. A ne? Virus smo izolirali, virus je slikan, vidi se ga na celičnih kulturah, upravljeno elektronsko mikroskopsko slikanje. Predvsem pa vidimo bolnike, a ne? Se pravi, vidimo